V soboto so se v štajerski prestolnici predstavili kandidati Levice. Da bi pritegnili čim več medijske pozornosti, jih je podprl tudi eden v svetu najbolj znanih Slovencev, ki slave ni dosegel z žogo ali s kolesom. Sam pismo. Po tem posnetku pa je zdaj nisem zihar, a je Žižek podprl Levico, a je Levica podprla njega. Dejmo pogled, kaj je povedal slavni filozof. Če zmaga ta Evropa, ki izključuje necivilizirane, potem ne rabimo Rusije, da nas uniči. To bomo uspešno storili sami. Hvala lepa. Ok, gospod Žižek torej trdi, da moramo vsem beguncem pomagati tako, kot je Luka Mesec pomagal njemu z odra. Cool. Pa imamo še kakšen drug pogled, morda iz kongresa njihovih največjih političnih nasprotnikov Nove Slovenije? Slovenija bo krščanska ali pa je ne bo. Evropa bo krščanska ali pa je ne bo. Ok. To se sliši pa zdaj brezupno. Eni pravijo, da se moramo odpreti za migrante iz vsega sveta, drugi, da moramo ostati beli in boga boječi. Če zavijemo desno, propademo, če zavijemo levo, propademo. Najbolj bi bilo nekje na sredini ostati. Sem problem je v tem, da so pred volitvami vsi na sredini, ki pridejo po parlamentih pa raznese. Gore, dole, levo, desno. Nekdo mi zaenkrat manjka v tem predvolilnem golažu. Ja, on. Kaj torej počne Janez Janša? Janez Janša umika tožbo proti predsedniku stranke LMŠ Marjanu Šarcu zaradi izjave izpred 2 let, ko je, da je težko sodelovati s stranko, ki izvaja, citiram, metode, kakršne izvaja, se pravi sovražni govor, potem tudi se financira iz Madžarske. Konec citata. Kot pojasnjujejo iz Janševega kabineta, ima premier ta trenutek veliko pomembnejših opravil od pravdanja Šarca. Ja, naš predsednik vlade trenutno rešuje Ukrajino in Evropo, kar je, predvidevam, slabo za Putina in nepričakovano najbrž dobro za Šarca. Čeprav priznam, da je bilo zanimivo poročati iz tega sojenja. Kaj ti mene tožil? No, pomerite se. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal, imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno, le urno.